Lepo pozdravljeni v današnjem zgodnem ali pa poznem popoldnevu na predstavitvi knjige češkega avtorja Jana Nemca, ki jo je prevedla v slovenščino Tatjana Jamnik. Najprej nekoliko o avtorju. Jan Nemec je iz Brna, študiral je religiozne in družbene študije na Masarykovi univerzi v Brnu in gledališko dramaturgijo na Janačkovi akademiji za glasbo in uprizoritvene umetnosti v Brnu. Izdal je doslej zbirko pesmi in zbirko kratke proze, potem pa takoj leta 2013 roman o češkem fotografu Františku Drtikolu, ki je biografija Františka Drtikola, zelo inovativno napisana biografija, za katero je potem dobil več nagrad, med drugim nagrado Evropsko literarno nagrado, nagrado Josefa Škvoreckega in nagrado za najboljšo češko knjigo. Ta knjiga Zgodovina svetlobe se imenuje, zaradi tega, ker v njej svetloba igra pomembno vlogo, kot bomo videli. V slovenščino prevedla Tatjana Jamnik, ki prevaja iz poljščine in češčine, urednica in srce založbe Police Dubove. Za svoje prevajalsko delo je prejela nagrado Radojke Vrančič, sicer pa prevaja bistvene avtorje iz poljske in češke literature, recimo Stanislava Lema, dve knjigi, med drugim Solaris, potem Egona Bondija, ki je bil eno tako zelo pomembno ime češke avantgarde oziroma češkega undergrounda v 60-ih letih, potem seveda Radko Denemarkovo, 3 knjige, Denar od Hitlerja, Kobold, Jaz pa vprašam do Tovče, Jeržija Frančaka in tudi odlično prevedla Zgodovino svetlobe, odlično zaradi tega, ker je uspela loviti vse slogovne posebnosti od rudarskega govora si izmisla na nek način en stiliziran govor rudarskega dialekta in skratka prevodu tisla neko mehkobo, za katero predvidevam, da je tudi original ima, tako da v tej priliki čestitam Tatjani za tale odličen prevod, ki bi si sicer zaslužil nagrado. In preden se začnemo pogovarjati o knjigi, tako današnje popoldne namreč temu namenjeno, najprej spregovori sam avtor. Jan, would you like to read something from the novel? Yeah, of course. Dobré odpoledne. Já přečtu česky jenom jeden odstavec, abyste slyšeli můj hlas, abyste slyšeli češtinu, a pak samozřejmě dám slovo Tatjáně, která bude číst slovensky. Dobar dan. Jaz bom prebral samo en odstavek, zato da boste slišali češčino, potem bom predal besedo Tatjani, ki bo daljše odlomek prebrala v slovenščini. Jsme v Mnichově na přelomu 19. a 20. století, kde František Drtikol, hlavní postava té knihy, studoval. Smo v Münchnu na prelomu 19. in 20. stoletja, kjer je František Drtikol študiral. Letíš vysoko nad Mnichovem. Nakláníš se sproutěné okoše, pod sebou barevné plochy a plošky, černá, šedá, hnědá a červená, jako stopy po nějakém primitivním pečetidle, které se kdysi otisklo do horkého vosku střech. Vítr pomalu unáší stoupající balón přes střed města nad vysokými cihlovými věžemi Frauenkirche a pak přímo nad bulvárem Ludwigstraße. Písara v dálce pableskuje jako tanečnice posázená filtry. Letiš visoko nad Münchnom. Nagibaš se iz koša, pod sabo imaš barvne ploskve in ploskvice, črna, siva, rjava in rdeča, kakor sledovi kakega primitivnega pečatnika, ki se je nekoč odtisnil v vroč vosek streh. Veter počasi žene dvigajoči se balon čez mestno jedro, nad visokimi opečnatimi stolpi Frauenkirche in nato naravnost nad bulvarjem Ludwigstraße. Isar se v daljavi popiskava kakor plesavka posuta z bleščicami. Ne slutiš, kam te nese veter in kako boš sploh pristal, a že sam strah takoj povzroči, da se balon ne dviga več tako naglo navzgor. Niti treba dodajati ognja, niti odmetavati vreč s peskom,
Plovilo se takoj odzove na tvoje gibe. To je zato, ker te po zraku pravzaprav nosi tvoja velika napihnjena glava. Opaziš druge toplozračne balone, enega, drugega, in že so jih desetine in stotine. Vzdigujejo se z vseh ulic in trgov, dokler ni nebo posijano z njimi kakor travnik s cvetlicami. To je pogled za bogove. Dolge vrvice povezujejo človeške glave s pletenimi koši, v katerih so odložena telesa. Na svojih plaščih pa imajo baloni različne besede in napise, imena in simbole, ki nemara na neki skrivnostni način usmerjajo počasno plovbo aeronautov. Razgleduješ se na vse strani, da bi si te napise in simbole ogledal. To je prava leteča knjižnica citatov, prerok in kletev. Zagledaš črke grške abecede in čičke čačke hebrejske abecede, tudi razne piktograme. Na enem balonu je naslikana puščica in na drugem spet lev kot na kakem grbu. Po pravici povedano je vse malce zmedeno. V tem te prešine, da pravzaprav niti ne veš, kaj je na plašču tvojega balona. Nagneš se čez pleteni rob koša, malo manjka pa bi padel ven, a kaj kmalu dojameš, da je hec v tem, da se iz lastnega koša napisa ne da prebrati, pa naj se še tako trudiš. Kaj pa da nisi edini, ki bi rad poznal svojo usodo? Nekdo pleza po vrvi, drugi kakor artist visi z roba plašča in se poskuša po njem povzpeti gor, še drugi iz koša domiselno moli dolgo palico, na kateri je kakor ponvica pritrjena okroglo zrcalo. En stremuh pluje precej blizu in tako mu zavpijaš besede, ki jih ima tam na čelu napisane z metrskimi črkami, to je vendar čisto jasno. To, da izkaže se, da je ozračje povsem nemo, ne prenaša zvoka, človek še lastnega glasu ne sliši. Franc, Franc, vas je los. Vas? Bereš se kot zmešan. Kaj? Kaj sem pa govoril? Ne vem, tudi jaz sem spal. In če dovoliš, bom spal naprej, se Martin obrne proti zidu. Pomaneš si oči, vrzel med zaveso in okenskim okvirom prepuščal mladikavo, še zmeraj gilavo svetlobo. Izkoplješ se iz postelje, se oplakneš in brez odvečnega zadrževanja s fotografsko opremo videš ven. Je pozna jesen, nedeljsko jutro. Iz smaragdne Isar, katere imeti zveni kot ime starodavne boginje, se dvigajo kosmi megle. V njih ustraja nadih Alp, odkoder Isar brzi. München prekriva prozorna krasta, trnke blede svetlobe. Zvonovi kličejo k maši. Po dolgih kamnitih nabrežjih pot nadaljuješ naprej v angleški park, kjer se ta krhka svetloba uprime vlažnega odpadlega listja. Drevesa imajo dve senci, eno belo, ki je kako zaznana postala tam, odkoder se je pred hipom premaknila dejanska senca. Trave se mestoma še drži slana, proti soncu se vse tako blešči, da se nič ne vidi. Oziraš se za najprimernejšim krajem, kamor bi se postavil, za domačo nalogo morate narediti razpoloženski posnetek Münchna. Čez se potegneš črno sukno, komponiraš, ostriš sliko. S pomočjo tabele preračunavaš ekspozicijo za to nedeljsko novembrsko jutro. Postaviš kaseto s ploščo, dvigneš zaklopko, snameš pokrovček objektiva in pritisneš na sprožilec. Nato zopet natakneš pokrovček, zapreš zaklopko, izvlečeš eksponirano kaseto in na njeno mesto vtakneš medlico. Snameš kamero stativa in stativ zložiš. O münchenskih ulicah pravijo, da so kakor beležnica s popotovanj bavarskih kraljev. Tudi v angleškem parku, par 100 metrov narazen stojita monopteros, posnetek grškega svetišča in kitajska pagoda. Orient je pravkar v modi, secesija ga je vzljubila. Po notranščini 4 nadstropne lesene stavbe se vije stopnišče, po katerem se skupaj z opremo povzpneš tja na prašičke dreves. Gledaš na od vetra počesane krošnje, na katerih vibrira zadnje zlato listje in opazuješ, kako spodaj pod tabo odpirajo kavarno. Nataka razpostavlja oranžne stole, okoli enakomerno razvrščenih rumenih mizic, od zgoraj je to videti kakor vzorec na poletni obleki. Pobrskaš po torbi in izvlečeš trno modro stekelce, ki vam ga je štorl vsem razdal že na začetku leta, ker preduši barve, tako da se z njim zlahka prepričaš, ali prizor v črno-beli izvedbi morda ne bo izgubil svoje izrazne moči. Stekelce obračaš pred očmi in natakar globoko
pod tabo raznaša pogrinke. Čez nekaj minut ta prizor zopet paraliziraš s sprožilcem. Zavedaš se, kako dobro ti je del odhod iz očetove hiše. Tukaj v Münchnu si sam zase, stran od vlaken, ki človeka nenehno obijajo tam, kjer se je rodil. Hodiš po neznanih ulicah in si pripravljen za najbližjim vogalom odkriti zaklad, pa če tudi bi bila to samo nenadejana sprememba osvetlitve. Obidete razdostno spoznanje. Misliti svoje življenje zares, biti sam s sabo, delati po svoje. Ne bi prenesel, če bi na plašču tvojega balona pisalo kaj navadnega. Zato si se po noči tako nagibal iz koša, da si skoraj padel z postelje in zgrmel na bulvar Ludwigstrasse. Nemara je to le neumna domišljavost, ki jo je vate zasejala umetniška šola in jo zdaj sam podžigaš, ampak tukaj gori, na zadnji stopnici kitajske pagode, na višini krošen starih hrastov in bolj med pticami kot med ljudmi, se o tem lepo sanja. Imeti življenje pred sabo, postati nekdo, izboriti si priznanje v stroki, pustiti za sabo sled. Mlad moški se zlahka razneži nad sabo. Nagneš se čez ograjo, da bi začutil tisto globino in prešinete še, da bi nekoč v Pšibramu lahko poimenovali ulico po tebi. Nekaj časa razmišljaš, katero najbrž bi bilo najbolje preimenovati Praško. Hvala lepa. Jana. Zgodovina svetlobe je vaš prvi roman. In sama sicer nimam izkušnje pisanja romana, ampak predvidevam, da če se odločiš pisati roman, se ogromno časa vložiš, ogromno psihične energije vložiš v pisanje romana. Kako je prišlo do odločitve za Františka Trtikola, se pravi fotografa, ki je prvi slikal gore akte, v bistvu zelo avantgardnega fotografa in potem po drugi strani postal naenkrat guru, mistik in tako naprej. Delni svetlo so to prvi romane. Sama sicer nemam slušnost s samim romanom, ale zajemalo mě, protože to umím si představit, jak to je náročné, jak to je psychické místice a proč jako jsi vybral jako Františka Trtikola? No, jak jste řekla, on je zvláštní tím, že se pohyboval v těch dvou oblastech. První byla umělecká fotografie, to byla první polovina jeho života zhruba řečeno, a to druhou potom byla nějaká mystika, to byla druhá polovina jeho života. Trtikol je bil poseben po tem, da se je nekako gibal na dveh področjih. Prva je bila umetniška fotografija, druga pa budizem, oziroma co to bila? Mistika. A mě právě od začátku zajímalo to rozmezí, nebo ta kombinace tady těch dvou věcí. A nakonec jsem to teda navlíkl vlastně jako nějaký příběh světla, protože to světlo bylo to jediné, co v tom jeho životě celou dobu zůstávalo. Nejdřív to vnější světlo té fotografie a potom to vnitřní světlo té spirituality. Zanimala me ta meja, oziroma ta kombinacija med teh dveh stvari, se pravi fotografijo pa mistike. In neka stalnica v njegovem življenju se mi je zdela zgodba svetlobe. Najprej ta zunanja, potem ta notranja. A nebo vůbec obecně řečeno vlastně ten vztah umění a náboženství, protože víte, že vlastně po větší část dějin to bylo zcela běžný, že umělci zpracovali nějaké náboženské zakázky a ta spiritualita se různými způsoby do toho umění otiskovala. V 20. století to trochu vymizelo a Trtikol aspoň v tom českém umění je jeden z takových výraznějších příkladů, kdy vlastně to umělecké dílo je pořád ve vztahu k nějaké spiritualitě jako takové. Zanimalo me tudi razmerje med umetnostjo in religijo oziroma spiritualnostjo, kako se pravzaprav spiritualnost zrcali v umetniškem delu. A nebo řečeno ještě jinak a úplně jednoduše vlastně
mě zajímalo, jako, co je to za chlapa, vždycky to zkracuju, který jako zároveň byl první, který vystavil v Čechách fotografický akt a zároveň byl první, kdo přeložil tu tibetskou knihu mrtvých. Tak zajímalo, kdo to byl. Zanimalo me je predvsem, kdo je ta človek, ki je po eni strani prvi v Češki republiki fotografiral oziroma delal fotografske akte, po drugi strani je pa prvi v Češki republiki prevedel tibetansko knjigo mrtvih. A je mogoče jasno, mogoče znano, z katerega jezika je prevajal? Iz nemščine, verjetno. Z kterého jazyka překládal tibetskou knihu mrtvých? On to překládal přes němčinu, protože právě jak studoval v tom Mnichově, tak uměl velmi dobře německy, ale je pravda, že neuměl tibetštinu, takže šlo to přes němčinu. Ja, iz nemščine, ker je študiral v Nemčiji, v Münchnu se je naučil dobro nemščino in ni poznal tibetanščine, tako da je preko nemščine. Zanima me tudi, koliko je František Drtikol poznan v češkem kulturnem območju. Glede na to, da je on je umrl v 50 letih, verjetno 60 letih umrl in je bil v bistvu, potem ko je nehal delovati kot fotograf, razmeroma neznan, popolnoma pozabljen. Kdaj se začel ta revival Františka Drtikola? Tak on byl jako velmi známý za svého života v období první republiky, protože měl slavný vlastně mondénní ateliér v centru Prahy, kde se fotili všichni významní lidé té doby. Zelo znan je bil za časa prve republike, to je od leta 1838, ker je deloval, je imel atelier v Pragi in je bil del te scény. Je pravda, že potom vlastně po druhé světové válce a s nástupem komunismu v Česku to jeho dílo, protože bylo avantgardní, tak bylo zapomenuto, respektive bylo označeno za úpadkové. Po drugi svetovni vojni je bil in po nastopu komunizma je njegovo delo, avantgardno delo veljalo za, kako se temu reče, degenerirano, in zato je se umaknul. A potom, jak jste se ptal vlastně na to znovu objevení, tak to přišlo až vlastně v 70. letech, to znamená asi 10-15 let po jeho smrti, díky vlastně jedné konkrétní historičce fotografie, která vlastně v odsunutém archivu Umělecko-průmyslového muzea někde za Prahou našla spoustu negativů a uspořádala takovou jako velkou výstavu. Revival se je zgodil v 70. letih, približno 10-15 let po njegovi smrti, zahvaljujoč eni zgodovinarki fotografske umetnosti, ki je v nekem muzeju našla negative in je potem pripravila razstavo, pa seveda tudi opremila s teksti napisala, mislim, pripravila katalog in te zadeve. Ale ta velká výstava vlastně byla taková jako první vlaštevka, spíš třeba byla po několika dnech zavřená, ještě jako z důvodu toho, že to byly akty a jednak to byly jako provokativní akty v tom smyslu, že Drtikol třeba fotil ty ženy na kříži a to se samozřejmě jako v 70. letech nelíbilo, tak to bylo vlastně velmi záhně zase jako svěšeno z těch zdí. Ampak ta razstava, prva razstava ni dolgo trajala, ker so jo zaprli predčasno, zato ker že samo akti niso bili sprejemljivi v 70. letih, kaj šele provokativni akti, recimo ženske na križu, razpete pa ne vem, salome z glavo. Nicméně už teda jako v těch 70. a 80. letech vyšly dvě nějaké monografie knižní o Drtikolovi a potom vlastně v těch 90. letech se začala objevovat i ta druhá část toho života, ta spojená s těmi mystickými dávkami, což samozřejmě za komunismu bylo úplně to. Že v 70. in 80. letih sta potem išli dve monografiji o njegovem delu fotografskem. V 90. letih so pa začeli odkrivati Drtikola tudi kot ta mistični del njegovega življenja.
Ja, v filmčku, ki ga je možno si ogledati na tej spletni strani od European Literature Prize, poveste, da ste sicer študirali mnogo virov. Bi me zanimalo tudi tako, če lahko poveste, katere vire ste vse študirali, koliko časa, kako je trajala ta priprava na pisanje romana, kako je potekal proces, to po eni strani. Po drugi strani me pa zanima naslednje, kako se je dogajal a se je zgodil ta, ne rečem, vpogled v Františka Drtikola izven teh zapisanih faktov, ki ste jih zasledili med svojim študijem. Moje vprašanje pa namreč izhaja iz nekega okvira. Pred časom sem zasledila, da je ena igralka, ki je igrala predstavo o Almi Karlin. Ona je bila precej podobna v svoji poti, podobna figura kot Drtikol, sicer nemško-slovenska pisateljica, potopiska, ki se je potem, ko je nehala potovati, vrnila v Celje in začela ukvarjati s teozofijo. In ta igralka, ki je igrala v predstavi, povedala, da je sicer študirala o Almi Karlin, ampak da je v času tega študija naenkrat spoznala določene stvari o Almi Karlin, ki jih ne bi mogel nihče povedati. No, zdaj, mene zanima to prehajanje med zapisanim, tistim arhivi, podatki, ki ste jih našli v arhivu in tem, kako ste se intimno spoznali s Františkom Drtikolom. Prvi čast je, jako že si v tom videu pro celo Evropsko unijo říkal, že si používal hodně zdrojů. A vlastně otázka, jak jsi se připravoval na to psání. A druhá část otázky je, jak si přesto, že tolik zdrojů přestudoval, jaký si dostal vhled do Františka Drtikola, jako mimo těch faktů, že ne přes fakty, ale no, ano, ale vlastně ještě musím říct kontext, že ve Slovinsku Alma Karlin, spisovatelka německo-slovinská, měla podle Alejky podobné rysy jako František Drtikol, že taky po návratu z cest, hlavně cestovala, se začala zabývat teozofii. No a vlastně herečka, která hrála monodrámu, říkala, že v jedné chvíli, když prostě studovala to fakta, v jedné chvíli najednou zjistila, že prostě o čem to bylo. Že normálně ta intimní zkušenost. A jak to bylo u tebe, jak to bylo s těmi fakty, nebo ten rozdíl mezi fakty a tuto intimní zkušenosti, nebo pochopení Františka Drtikola? Tak spisovatel není herečka, že se nevtěluje. Pisatel ni igralka, se pravi, da se ne uteleša oziroma ne uživlja telo drugega. Já jsem, už na to odpovím trošku obloukem, ale já jsem ten román vlastně, myslím, začal psát v první osobě, v ich formě původně. Prvotno jsem začal ta román písat v první osebi. Ale právě se mi nezdálo, že by to bylo úplně případné, protože jsem vlastně nechtěl ani jako vytvářet ten dojem, že se nějak stává Františkem Drtikolem, nebo že postava v té knize má být skutečný František Drtikol tak, jak žil. Ampak potem sem to misel na prvo osebo opustil, ker nisem hotel ustvarjati vtisa, da sem František Drtikol, oziroma da bi iz njegove perspektive govoril. Takže jak jste mohli slyšet už v té krátké ukázce, je to vlastně nakonec napsáno v té druhé osobě, že Františka Drtikola vlastně neustále někdo oslovuje v té knize. To je kniha napisana v drugi osebi, tako da kot ste videli v odlomku, Františka Drtikola vedno nekdo ogovarja. A já myslím, že to nějak vlastně jako zachycuje ten vztah můj jako autorský k němu, že spíš než že bych se do něj vciťoval, tak je to nějaký dialog, který vlastně neustále jako probíhá
dvěma subjekty a my teda nevíme vlastně v té knize po dlouhou dobu, kdo ho oslovuje, ale víme teda, že to je někdo zvenčí, pravděpodobně, jako někdo jiný, běžný František. To pravzaprav ponazarja to mojo vlogo avtorja. Z Dirtikolom sem bolj v dialogu in tudi kasneje se, mislim, v knjigi to tako ni jasno, kdo ga sploh na začetku, kdo ga sploh odgovarja, to se šele potem izkaže. Takže to je asi odpověď jako na část té otázky, že já spíš jsem si udržoval ten odstup jako vlastně nějak vědomě, že mi šlo o to, jako, aby tam vlastně byl přítomný ten vztah, který tam nemůže být, když se s někým úplně identifikujete. To sem povedal zato, da pojasnim, da sem namenoma vzdrževal distanco, da ne bi, mislim ravno zato, da ne bi prišlo do, oziroma da sem lahko ohranil, oziroma da sem se zapletla. Distanco, ja, do lika in da v bistvu je jasna meja med, mislim, da se nisem uživljal, oziroma da je jasna meja med likom in avtorjem. A jinak pokud jde o tu druhou část otázky, jak jste se ptala, jak jsem se na to připravoval, tak samozřejmě člověk nastuduje, co může, že něco najde v knihovnách, v archivech, ale jako pochopitelně, když člověk chce psát román, tak vlastně potřebuje právě tu vrstvu, která v té historii nejrychleji mizí, to znamená tu každodennost. Ko sem se pripravljal, sem seveda preštudiral vse, kar sem lahko našel po knjigah ali pa po arhivih, ampak če se lotiš pisanja, moraš predvsem poznati, oziroma je najbolj dragocena ta vsakdanja plast, oziroma plast vsakdanjega življenja. Takže v těch archivech samozřejmě člověk, abych použil konkrétní příklad, najde, že Dirtikol fotografoval prvního československého prezidenta Masaryka. Můžete si najít ty fotky, jak vypadají, ale vlastně jak vypadalo to fotografování samotné, to z těch archivů nikdy nezjistíte, takže to je právě ten prostor pro tu fabulaci. Ve výsledku tím pádem ta kniha je pochopitelně nějaký jako slepenec faktu, interpretace a fabulace. Kot primer, v arhivu najdeš fotografije prvega češkega predsednika Masaryka, ampak ne najdeš pa v arhivu nič o tem, kako je to fotografiranje potekalo. In na ta način dobiš, v bistvu lahko potem nekako zlepiš skupaj te fakte in dodaš, imaš ta prostor za domišljijo, da zgradiš to zgodbo, daš meso. Tím, že to je biografický román, tak člověk má jakoby k dispozici nějakou kostru vlastně, protože ty věci nějak proběhly. A vlastně mám pocit, že mým úkolem potom jako spisovatel je tu kostru nějak obalit masem a vlastně jako rozhýbat, aby to fungovalo jako proza. Ker je to biografski roman, imaš seveda neko ogrodje oziroma neko okostje, na katero potem dodajaš, ker je pač življenje, njegovo življenje potekalo na nek način, na katero dodajaš meso. Ja. In ti detalji, moram reči, ti detalji so taki zelo slikoviti, zelo se v bistvu bralec jih zelo zapomni in delujejo kot neke vrste fotografije, sami po sebi. Še te podrobnosti, ne bo detalji působí na čtenáře a same funguje nebo působí jako fotografie nějakým způsobem. Najte učinek. Kater del Františkovega življenja pa je bil najtežji za pisati? Mislim, verjetno lažje opisovati to življenje v Münchnu, v Pragi, ko je imel pač ta atelje, fotografski atelje. Která část Dirtikolova života byla nejtěžší k popsání? No, já myslím, že největší výzvou určitě byla ta poslední část jeho života. Zkrátka, protože tam ho vlastně opouštějí ti ostatní lidé a on se jako noří čím dál víc sám do sebe, do nějakého vlastně jako světa za slovy, takže pochopitelně ten svět za slovy je těžké nějak verbalizovat. Najtežji je bil zadnji del
oziroma zadnje obdobje Dertikolovega življenja, ko so ga vsi zapustili oziroma zapuščali in se je začel Dertikol obračati vase in v bistvu tudi pisati, več pisati, prevajati pisati, tako da so bilo s tem slovi. Že to je nekaj svet za slovo. Zapravi, to je bil svet za besedami, ta svet za besedami je bilo najtežje ujeti. Ale zároveň to samozřejmě jako bylo vlastně to nejzajímavější, nebo částečně to, proč jsem tu knihu chtěl psát, protože jsem měl pocit, že to je něco, co člověk třeba z té současné literatury vlastně zase tolik nezná. Hkrati pa je bilo to najbolj zanimivo, tisto, kar me je najbolj zanimalo, zato ker v sodobni literaturi, mislim, ta del življenja, v sodobni literaturi tega ni veliko. Protože jak je to vlastně tlustý román, tak je tam toho samozřejmě hodně, že tam jsou nějaké milostné příběhy, je tam nějaký příběh umělce, ale to všechno vlastně jsou takový jako běžný narrativy a až vlastně podle mě tehdy, když on opustí ten svět fotografie a nějak se teda ponoří dovnitř, tak vlastně se tam jako začíná dít něco ne tak běžný. To je debela knjiga, zato je notri so tudi take zgodbe, kot ne vem, ljubezenske prigode in druge take bolj vsakdanje, ampak šele v trenutku, ko se on začne poglabljati vase, postane ta cela pripoved manj vsakdanja oziroma manj taka običajna. Jenom možná bych to ještě přiblížil pro ostatní, kdo tu knihu neznají. Jde o to, že on byl vlastně světově známý fotograf a vlastně na vrcholu se rozhodl s tou fotografií přestat a odejít někam z centra Prahy na kraj Prahy a tam vlastně jako žít velmi osamělým životem. Tisti, ki knjige še ne poznate oziroma je še niste utegnili prebrati pojasnilo, gre za svetovno znanega fotografa, ki se je na vrhuncu svoje kariere odločil, da ne bo več, da bo nehal fotografirati in se je umaknil v eno hišico na obrobju Prage, kjer je pač se ukvarjal z budizmom oziroma z mistiko. A vlastně tady ten moment jako od začátku vlastně pro mě byl nějakým způsobem zajímavý, že vlastně celý život, že jako umělec pracujete s nějakým materiálem, s nějakým symbolem, ale vlastně ten Dertikol jakoby došel až jako nakonec tady té cesty, prostě v určitou chvíli získal pocit, že pokud má jít dál, tak se musí těch prostředků vlastně vzdát a přejít k nějaké jako přímé vnitřní zkušenosti, takže to byl jako od začátku zajímavý moment, ale zároveň teda to byl moment, jako, který se těžko popisuje v románu. Od vsega začetka me je najbolj zanimalo ta točka, na kateri se je Dertikol odločil oziroma je ugotovil, da je treba vse pustiti in iti čisto v drugo smer, se vrniti vase. Ampak iz samega romana, se pravi, kako je upovedana njegova zgodba, izhaja interpretacija, da se temu vsemu odpovedal in slavi in temu delovanju znotraj družbe zaradi hudega ljubezenskega razočaranja, oziroma ta ljubezenska razočaranja so se kar nalagala in je videti, kot da pač ta budizem začne delovati kot, ne vem, ali je bil to substitut za to, česar Dertikol ni mogel v življenju dobiti. Kako se razlagate ta pobeg v mistiko? Ali pa pot od sebe v mistiko? Roman se da interpretovati tak, že se Dertikol znovu do budizmu, protože vlastně potom celom sklamami všechny ty milostné příběhy a vlastně, že to byl útěk do ty mystiky. Ja, ali pobegnil, ali... Jestli utekl, nebo co si misliš? Ali to bilo kaj drugega? Nebo to bylo něco jiného? Já myslím, že to jako nebyl nějaký eskapismus, že spíš jsem to vždycky vnímal, že měl vlastně od začátku nějaký svůj vnitřní příběh, který po několik desetiletí se realizoval skrz tu fotografii, skrz to umění a že
to, že se přiklonil potom k tomu mysticismu, nebyl nějaký přelom, ale spíš jako vyústění tady té cesty, která vlastně jako je předznamenaná nebo je vidět už v tom samotným fotografickým dílem. Nasprotno, imel sem občutek, da je Dortico od začetka živel neko, oziroma šel zelo jasno v eno smer in pravzaprav tega prehoda v misticizem ne vidim kot prelom, ampak kot neko nadaljevanje, nadaljevanje te njegove poti odprej. Ale to se týká jako spíš to, co jsem teď říkal, té vnitřní cesty, jinak máte pravdu, že vlastně v tom jeho životě jako došlo k několika rozchodům nebo úmrtím a že v tomto smyslu jako ten buddhismus asi pro něj byl nějakou odpovědí nebo možná jako útěchou na ty vnější události. Ampak v življenju, se pravi, bolj je bilo to torej povezano z njegovo notranjo potjo, so pa res v njegovem življenju je bilo nekaj smrti, razhodov, ki so zelo verjetno, mislim, mu je budizem potem lahko tudi pomagal pri prebolevanju. Ale asi jako ani toto bych nenazýval útěkem, protože myslím, že to je vlastně jako běžný mechanismus, že když se člověku v životě stanou nějaký fatální události, tak vlastně jenom ty ho posouvají někam dál, někam jinam. Ampak tega ne bi pojmenoval beg ali pa pobeg, ker je to v življenju neko, mislim, normalen potek, ne, da se zgodijo neki dogodki, ki mu pomagajo iti naprej. Tukaj smo prišli še do tega vprašanja o Dorticolovem budizmu. Verjetno črpal predvsem iz teh nemških virov, ker mislim, to so bile v bistvu, to so bila 30. oziroma 40. leta 20. stoletja, kjer še ni bilo direktnega stika. To so bile zmeraj neke interpretacije budizma. Mogoče lahko kaj več o tem povedati. Že črpali spíš z německých zdrojů, ale když to byly 20. leta, tak to byly spíš interpretace toho budizmu. Tak určitě jakoby ta překladová literatura nebo vůbec jako nějaký akademický poznání těch východních náboženství jako oproti dnešku bylo na začátcích. Ja, seveda je bilo to v primerjavi s tem, kar imamo danes, so bili to začetki, tudi prevodna literatura. Takže to určitě jako v mnoha směrech bylo nějakým způsobem neúplný nebo zkreslený. Zato je bilo to v mnogih vidikih nepopolno, oziroma pomanjkljivo ali pa prepačeno. Ale na druhou stranu vlastně taková ta jako první fascinace západu východem, že se datuje už na konec 19. století, teozofická společnost a tady ty věci. A v Anglii zcela určitě a v těch 20. letech už vlastně i v Německu jakoby ty zásadní třeba část vlastně té jako buddhistické literatury existovala. Takže ta fascinacija Zahoda nad Vzhodom se je začela dogajati že konec 19. stoletja, ampak filozofska družba, teozofska družba. Potem v 1920 letih 20. stoletja je bilo pa v Angliji in tudi v Nemčiji pač to nadaljevanje, da se zapomnjalo, se žikal na kromim. Jaz sem jak slate. To spredložim. Kakšno je bilo vprašanje, se tudi pozabila, tako da pravim. Mislim, malo smatrujeno. Pač glede teh virov, ki niso bili direktni, mislim, ki so verjetno bili tukaj verjetno šlo za neko krščansko reinterpretacijo budizma. Že vem, v bistvu je govoril o virih, tako da v 20. letih v Nemčiji je bilo to že precej, so bili ti viri, mislim, je bilo že kar nekaj tega virov. A hlavně je třeba říct, že já to teď trošku zjednodušuji, když říkám, že byl buddhista, ale šlo spíš o to, že vlastně za první republiky v Česku po konci Rakouska-Uherska vlastně podobně jako po roce 89, že jo, všechny tady ty jako
tajné společnosti a vůbec jako mystika zažívali rozkvět, tak jako byl, že jo, New Age hnutí v těch 90. letech, tak v těch 20. letech vlastně jako ty různý rozekruciální a tady ty společnosti vlastně najednou toho bylo všude plno. Podobno kot v 90-ih letih New Age se je po razpadu Avstro-Ogrske oziroma nastanku Češko-Slovaške republike so vse te razne stvari, ki so bile prej prepovedane oziroma so tajno delovale, se začele razcvetati. A hlavně jakoby ty umělecké kruhy v té době, alespoň v Čechách, byly vlastně daleko blíž jako tady k těmto kruhům. To bylo jako přirozeně vlastně personálně spojované. In umetniški krogi so bili veliko bolj povezani s temi krogi. Takže on toho ten Dirty Colour v skutečnosti jako prošel daleko víc od nějaké právě křesťanské mystiky a tak si jako vybíral z těch různých tradic to, co mu nějakým způsobem bylo blízký nebo co mu konveroval a k tomu nějakému jako vyúžeji chápanému buddhismu se dostal jako po nějakých třeba 20 letech až vlastně po té druhé světové válce, takže to taky mělo nějaký důvod. In tudi Dirty Colour ni takoj prišel k buddhizmu, ampak je, tako kot je v knjigi, ne, počasi filozofije pa nekih krščanskega misticizma. Postopoma 20 let mu je to iskanje trajalo in šele konc druge svetovne vojne prišel do buddhizma. Pa zanimivo, še konc druge svetovne vojne. V bistvu je po drugo svetovno vojno živel tako čisto odmaknjen, ne? Drugo svjetovo ovako še živel Dirty Colour jako vedle trochu, v tom smyslu, že se nemožno. Ne, vůbec on už jako žil v ústraní na tom Spořilově, na kraji Prahy a nějakým způsobem se účastnil osvobozování, údajně v té knize ani není, ale jak si jinak to byly pro něj paradoxně taková jako klidná léta, taková se to Ni se angažiral, Dirty Colour se med drugo svetovno vojno ni preveč angažiral, živel je v tem Spořilovu, kar je ena takva zelo oddaljena od centra četrt Prage, hiša z vrtičko, tako da sicer se je to, ker sploh to ni v knjigi, ampak se je udeležil osvobajanja Prage, ampak paradoksno so bila ta leta druge svetovne vojne najmirnejša v njegovem življenju. Jaz bi se vrnila zdaj spet pač k tej zame zelo fascinantni drugi osebi Edine. Prej ste, Jan, povedali, da ste drugo osebo Edine izbrali zato, da bi ohranili distanco do, pač neko avtorsko distanco do lika, da ne okupirate, da ne dajete vtisa, kot da veste vse o njem. Ampak, ko pa človek bere knjigo, pa ta druga oseba deluje na zelo različne načine. Prvič, deluje zelo intimno, kot pogovor sam s sabo. In drugič, skozi to drugo osebo, ta druga oseba Edine se skozi sam roman spreminja. Najprej izgleda pač res kot da nekdo iz neke teme govori temu malemu Františku, otroku, mladcu. Potem pa s časoma ta druga oseba Edine tudi različne, glasove pridobiva. Jaz sem tukaj videla tudi povezave z različnimi, prav heteroglosijo, z različnimi glasovi romanesknimi. In to mi je, mogoče to niti ni pravo vprašanje, ampak moram pač izraziti svoje navdušenje nad tem pripovedovalskim prijemom, ki ni samo tehnika, ampak zares nekaj vsebinskega bilo pogledano skozi to. Že říkal si, že ta druga osoba singularno, že to ti pomoglo dodržovat nějaký odstup k svým postavě, ale na druhou stranu Alenka si všimla, že vlastně ta druhá strana působí za prvé intimně, nebo nějak tak důvěrně, a za druhé vlastně se ta druhá osoba mění přes celou knihu, že jako v první části, když je František dítěte, to je jako by mluvila nějak ze dny.
Ditjeti, Tomovladnikovi. Ampak se to razvije, vnikaj nekaj různé hlasito romano, že si všima tako heteroglosi. Říká, že to vlastně si uvědomuje, že to není otázka, že ale musela to zdůraznit, že si to opravdu vidělo. Mně se vlastně na té jako druhé osobě líbí, že to vytváří takovou jakoby hru se čtenářem, nebo tomu čtenáři to dává právě několik možností, jak tu druhou osobu chápat. Druga oseba mi je všeč predvsem zato, ker daje bralcu, ker ustvarja neko možnost za igro, ne? In bralcu daje veliko prostora za to, kako to razumiem, se pravi, kdo zdaj to govori. Protože vlastně to může být tak, že jsem to já jako autor, kdo oslovuje postavu svou. Lahko sem, mislim, ker to lahko interpretiraš tako, da sem to lahko jaz, kot autor. Nebo jsou knihy vlastně, které jsou postavené, takže se ukáže, že ta druhá osoba je vlastně nějaká jiná postava uvnitř té knihy, která vypráví třeba o svém spolužákovi z dětství například. V nekaterih knjigah je to lahko neka druga oseba, ki tudi nastopa v knjigi, pa pripoveduje o neki drugi osebi. Já jsem teda chtěl vymyslet ještě jako malinko jiným způsobem vlastně, tak jak jsem to sám nikdy neviděl, že to je vlastně nějaký jako vnitřní dialog, že jak se nakonec ukáže. In jaz sem pa hotel to še drugače zastaviti, tako kot še nihče drug ni naredil. In se na koncu potem izkaže, da je to zastavljeno kot dialog sam s sabo, dialog sam s sabo. Ale jsem rád za tu poznámku, protože jsem právě doufal, že by to mělo fungovat tak, že když nevíme, kdo vlastně toho Františka Drtikola oslovuje, tak je tam právě prostor pro toho čtenáře, aby ten hlas si jako vykládal různým způsobem. Hvala za to pripombo, veseli me, da se je pokazalo, da očitno ker sem hotel doseči to, da bi ta druga oseba Ednine dajala ta prostor bralcu, da si pravzaprav lahko po svoje razlaga vsak bralec, kdo je zdaj ta druga oseba. A ještě se vlastně jako domnívám, že v ideálním případě teda by tam mohlo fungovat to, že člověk, když to čte, tak má jako podvědomě vlastně pocit, že někdo oslovuje jeho jako čtenáře, protože se čtenář identifikuje s tou hlavní postavou a když tam někdo pořád tu hlavní postavu oslovuje, tak to vlastně působí, že někdo oslovuje tebe jako čtenář. Hkrati sem pa upal, da bo imelo to tudi tak učinek, da bo bralec imel občutek, da to ogovarja, da ta glas ogovarja njega, ker je to avtomatični odziv na drugo osebo. Ja, dejansko, bralec je direktno naslovljen. Čtenaš je čimo obtažen. Ja, tako čas se nam počasi izteha in ker je ta knjiga zares odlično pisana, moram reči, da imam to odkritje lanskega leta, bi mogoče še kaj prebrala, kakšno odlomek, Tatjana. Ještě přečteme úryvek, ale na dva nebude čas, takže který? Máte dva. Aha, dva. No, medtem ko Tatjana išče odlomek, pa samo še obvestilo, po koncu tega pogovora ste vsi vabljeni v sosednjo sobo, kjer bo Jan Nemec, avtor zgodovine svetlobe, podpisoval romane. V drugo sosednjo sobo, se pravi... Mi se moramo izceliti. Ja, naslednji dogodek bo, tako da predlagam, da gremo tukaj ne v to naslednjo, ampak v naslednjo. Tretjo, po vrsti. Okay. Gertruda sporoči, da imaš telefon. Francije kliče, da je Manja umrla. Dokončaš začeto fotografiranje, naslednjo stranko prepustiš Gertrudi. Nameniš se ven, januar je, mraz da kar poka, pravkar se mrači. Vrtava je že od božiča zamrznjena, ledali lomijo temne kose premrle reke. Spomniš se tistih čudnih Jeronimovih besed, kaj drugega preostane človeku, kot da se v drvečem vlaku sprehodi proti smeri vožnje. Večina ljudi se vkrca na vlak, si najde prost sedež in ga ne zapusti, dokler se vlak ne ustavi na njihovi postaji. Umrli bodo tako, kot so se rodili, lepo na svojem mestu.
Tudi Manja je umrla na svojem mestu, čeprav se je iz Pšibrama preselila v Moravsko Ostrovo. Ampak občasno kdo z svojega mesta ostane. Korakaš mimo ledene kraste, iz katere se dviga hlad, in razvijaš tole predstavo. Vlak je sestavljen iz 9 vagonov in v vsakem izmed njih je natanko 9 kupejev. Prvi vagon, tisti tik za lokomotivo, pripada politikom. V drugem se peljejo trgovci, v tretjem učenjaki. Če človek pokuka k njim v kupe, vsi kinkajo, uspavani od pozibavanja vlakovne kompozicije, tu in tam pa se kateri za hip prebudi in zavpije heureka. Pride sprevodnik in dotičnega učenjaka s kleščicami vščipne v ušesno mečico, da bi se vedelo, da se mu to že spet samo ne sanja, in res, večinoma se izkaže, da je učenjak zavpil heureka iz sna, in ko se zdaj od bolečine dejansko zbudi, je ves zmeden, kjer se je pravzaprav znašel. Skrbno začne preučevati vzorec na tapeti in v roku 5 minut že spet zadovoljno zaspi. V 4. vagonu se prevažajo umetniki, v 5. kurbe. Kurbe se nagibajo skozi odprta okna, ko jih gospodje obdelujejo od zadaj, prsi jim tleskajo ob šipo in med fingiranimi orgazmi si pripovedujejo o svojih otroških ljubeznih. 6. vagon zasedajo vojaki, v 7. se peljejo predstavniki raznih religij. Papež svojega okna izreka poslanico Urbi et Orbi, pa soče se kravice, njegove besede zamišljeno preušvekujejo in občasno zadovoljno zamukajo. V sosednjem kupeju je gol shujšan jogi naredil stojo na glavi in prepletel končine kakor mrtev pajek. Le prosti spolni organ ga majčkeno žvečka po trebuhu in moti njegovo zbranost. Zraven muslimani padajo na kolena v smeri proti Meki. To je kaj težko določiti, ker vlak ves čas neznatno zavija in ena največjih sprevodljivih skrivnosti je, da proga pelje v krogu. Izhodiščna in ciljna postaja ležita v istem mestecu, ki pa se imenuje različno glede na to, iz katere strani se vlak pripelje. V 8. vagonu živijo preprosti obrtniki in v 9. kriminalci in svetniki. Ljudje, ki so po pravici izločeni iz vseh predhodnih vagonov, ker niso hoteli sodelovati pri povprečnosti sveta. Ko pa človek prispe na sam konec te peklenske kompozicije, se zadnje ploščadi poslednjega vagona pred njim razgrne prelep razgled. Nagrajen je za to, da ni obsedel na riti in da se ni zaprl v oblazinjeni kupe enega poklica in enega nazora. Pred sabo ima oddaljujočo se pokrajino. Vidi bežeče tračnice in doume ta povsem preprosti, a neizprostni mehanizem vožnje. In kaj zdaj, popotnik? Lahko se kar tako usedeš, si prižgeš režimko ali preprosto zreš v svet. Konec koncev mar ni lep? Toliko možnosti skuša Mefisto. Toda tudi zadnji vagon prispe na isto ciljno postajo in to približno 10 sekund pozneje kot saje bruhajoča lokomotiva. In teh 10 sekund, ki jih človek z vso to odisejado proti smeri vožnje pridobi, je to dovolj časa za odrešitev Jeronim? Ne bo ta mamiški dal? Hvala lepa, Jan Ramlik, za prevod, prevajanje in Janu Nemcu. Hvala Lenka za... Zdaj se bo pa prelevila v drugo vlogo, kot prej sem bila tolmačka. Zdaj pa v imenu založbe. Lenka, najlepša hvala. Dekuji, Jan, hvala našemu gostu iz Češke republike Janu Nemcu. Hvala Lenki Jovanovski za super vprašanja. Pa nazadnje še hvala vsem vam za to, da ste prišli. Zdaj se pa selimo v tisti prostor, ki je za tebe drugi.